Torej, današnja sedma seja preiskovalne komisije, ki ugotavlja politično odgovornost nosilcev javnih funkcij, ki so sodelovali pri pripravi in izvedbi gradbenih investicij na področju izgradnje avtocest in objektov gospodarske infrastrukture, financiranih iz državnega proračuna, danes odpade. In sicer, ker se je najprej opravičil gospod Ivan Zidar kot priča, oziroma v njegovem imenu odvetniška pisarna Kozinc, zaradi, citiram, da se mora tega dne udeležiti nepričakovanega ter neodložljivega sestanka na Dunaju. Konec citata. Opravičili so se tudi vsi člani oziroma njihovi namestniki, poslanci iz SD-ja, DESUS-a, SLS-a in SNS-a. Pri tem moram pripomniti, da poslanec SLS in poslanec SNS-a nimata nadomestnega člana. Podobno se je zgodilo že prejšnjič, to se je odpovedujem namreč že drugič. In ob tem se mi zastavlja vprašanje, ali se nekaterim poslancem ne zdi vredno, da bi raziskali ta kartelna dogovarjanja pri izgradnji avtocest, za katerega smo davkoplačevalci konec koncev, kot vemo, plačali milijarde evrov. Po dosedanjih pričanjih sploh ne več nobenega dvoma o tako imenovanem zemonskem sporazumu in tudi dosedanja pričanja dokazujejo, da je posledica tega sporazuma izločanje tuje konkurence. Še več, huda posledica tega sporazuma je, da so med domačimi izvajalci bili dogovorjeni in določeni odstotki del na avtocestnem programu. Izločena je bilo torej povsem tudi domača konkurenca. Tako na primer neko malo ali srednje gradbeno podjetje sploh ni moglo prerasti v večje na osnovi tržnih zakonitosti, saj si je SCT na osnovi tega sporazuma zagotovil prevladujoč položaj v Sloveniji za več kot desetletje. Izločil je torej tako tujo kot domačo konkurenco.